Bolja Jugoslavije izbučen zade. Da li je tu malo umanja se stela dalje? Hajde! Ima u kodijale oči, veri u političke podnake. Permulo ima službe, zadnji prs sve se lišće. Pravo plana žena spara, voli me kurac. Kjer nosi ta izvijeni se kjer, komu daj se krive da pripiše. Nema upijane noći, ehi u politične podnake. Permulo ima službe, zadnji prs sve se lišće. To je oče u srge i mama. Niko ne može više često zgodili gdje je mama. Vrdeni smo već otroci, smo vesički, nemo rasti. Uždati smo već otroci, skojeni, zalijeni, otujeni, zavoljeni, zavoljeni, izobraženi kriteni. Pijemo upijane noći, evi u politične podnatke. Pijem mulo, viva službe, zadnji prst se še išće. Upijane noći, evi u političke podlake. Krevo tija, daj griše, samo pes se še išće. Rojeni Jugoslaviji, rojeni Jugoslaviji, rojeni Jugoslaviji, rojeni Jugoslaviji. Andrej, hvala. Dobar večer, dragi zares na drugem večeru Novomeške podmladi. To je cikl večerov, ki je nastal kot odmev Novomeške podmladi pred stotimi leti, ko je nekaj drznih mladcev, zdaj že veste celotno zgodbo, če mogoče pred letom 2020, če niste vedeli, nekaj drznih mladcev na nek način različne zvrsti umetnosti predstavilo na svoj način. Zakaj drznih? Zato, ker to je bil čas, ko pravzaprav ni bilo tako, da si lahko povedal kar vse. Oni pa so skozi literaturo, skozi glasbo, skozi likovno umetnost. In tudi danes združujemo različne zvrsti umetnosti in zato najprej glasba. Oba gosta sta seveda poleg tega, da ste likovna ustvarjalca, sta tudi glasbenika. In na začetku magister likovnih umetnosti Uroš Weinberger, uveljavljeni slikar, ki po današnjem dogodku 20 v galeriji Simonaka odpira novo nastavo, zelo nastavo, novo nastali del. In z nami je seveda tudi Lenart Merlin, ki velja za enega najobetavnejših slovenskih umetnikov naše generacije in je ravno danes diplomiral na Akademiji za likovno umetnost. Bravo! Izvela 35 sekundami. Skratka, najprej bom vprašala, ne, Uroš, rojen v Jugoslaviji, zato v bistvu sem prepričana skoraj, da ne, ampak pustim ostati za enkrat, ker še nisem zračunala. Ampak lepo sem zdaj povedala, kaj sta, ne, da se pravi, lepo sem vaju opisala, lepo v navednicah in me res zanima, kaj vam pomenijo te oznake. Mogoče najprej na Lena, eden najopetavnejših velikovnih ustvarjalcev mlajših generacij v Sloveniji. Kaj to tebi pomeni, če ti kaj pomeni, oziroma je to odgovornost, je to pritisk, je to spodbuda, vedno podkrati? Ne vem, kaj ste to sploh prebrali. To se mi tako napisali, pa sem malo. Ne, kdo je to napisal, da. No, pa kaj recimo, če te tako označujemo, kaj to pomeni? Ja, ja. Če me tako označite, pa se bom mogo potrudil, da bom res prosto uspešen umetnik. Zdaj ti univerzum je bila ne dana diplomo, zdaj sem učil. Ja.
Hecam se, kaj je prej zdaj? Zdaj se bom vpisujem v magisterij na Akademijo na slikarstvo. In bom videl, no, kam me ta pot popelje. Z bandom Murphy pa pač nadaljujem v kariero. Je ambicija izven meja Slovenije? Ja, vsekakor. Zdaj govorimo o Murphy ali govorimo o... Oboje. Uroš, uveljavljeni slikar. Ja, to je zdaj, kar nam govoril, sem bil jaz pred 15 leti, isto band, isto diplomero, isto sanje v tujini. E, pa ti si bil vejen v Jugoslaviji, ti si bil zlikar. Ja, ima, ne, sem bil take veze. Ampak, kaj sem hotel reči, ne, ja, tujina pa to, ne, po 15 letih, kaj imel sem band, jaz sem turneje v tujini, tako da imam postav v tujini, tako da pa če boš to naredil v desetih ali pa petih letih, me prihitiš in si zmagal. Ne, mislim, težko je, ampak se da, ne. Mislim, vsaj se ne rabiš biti mega slaven, ampak vsaj da izkusiš to, ti boš malo posvetil. Je že ta film, ki je dosti dobro. Jaz sve v resnici, že Slovenijo večino sem videl zaradi benda, ker smo imeli koncert v nekaj kraje, ker najbolj ne bi nikdar šel. Svojih aktivističnih plakatov ne greš pogledati, ko bi si jo kaj po Sloveniji? Kakšnih aktivističnih plakatov? Tisti, ki ste jih recimo, ko si jih oblikoval za tam plakate. Vem, da v času korona je na eno pisalo, čakaj, če sem se pravilno zapomnila. V nekaj smislu, kot sine, virus se hitro širi, ukrepi so vse močnejši, pazi nas in spremljaj sporočile lepo mami. Ja? Mi smo bili v tistem času, ko se je korona začela kli s bandom v studiju, v Šentrnejo, pa Boruto Antončiču. In je prišel ta razpis za tečaj, za pač zaveščanje o pandemiji. In nekako sem pa res razmišljal, zdaj sem tukaj v studiju, kačem nekaj poslati, se bom nekaj spomnil in pač sem gledal, dobil mesič od mami, ki je gledal, zdaj tudi z nami. In sem tam mesič dobil screenshotov in ga dal na plakati. Mislim, da se folk kar poizpovedi. Nekaj besede počrpnenih. Ja, umivajte roke, pazite nas, spremajte poročiva, nekaj tazi. Ampak to mami ni počrpeno, ne? Ne, to sem jaz potrebno. Lenart, prej rekel Uroš, če ti bo raten, boš zmagal na vednicek seveda. Ne vem zakaj, ampak nekako se mi zdi verjetno, ne vem, imaš zdaj vzornik, ni ravno prava beseda, ampak je mogoče nekdo, ki ga pogledaš na njegovo zgodbo, mogoče celo Urošovo ali kakorkoli pa rečeš, na tak način bi želel, da se, ne vem, moja karijera ustvarjalna pot nadaljuje. Je to kakšen človek v okolju tvojem? Ali pa svetovno se je pomembno? Ali obstaja? Po moje, vsak človek, ki dela več stvari naenkrat, ne vem, mi daje nek feeling, da se to da. Ker recimo na zdajno študijo do diplomskem, vem, da sem mi enkrat rekel profesori, veš, na dveh stolih se pa ne da sedeti, tako, da sem rekel, ja, ok, prav. Zdaj si grafično oblikovanje dokončal, ne? Ja. Dva stola sta velikovno umetnost in glasba. Ja. Ampak bolj so profesori videli, da ne gre dobro z bandom, bolj so nam začelo profejati. Uroš, teh 15 let prednosti, je kot si življenju prednosti v Vednicah spet, ti je prineslo tudi izkušnje v tujini. Likovna umetnost je v bistvu, tako kot se mi zdi, vse sploh sodobne umetnosti na nek način, ki so brez besede, hkrati so polne besed, polne sporočil. To je univerzalni jezik. Je to prednost likovne umetnosti? Ker vemo, literatura je omejena na nek način z jezikom, če ravno prevod nikoli ni isti jezik, seveda. Pri likovni umetnosti pa pravzaprav ni treba prevajati. Kako gledaš na te stvari? Ja, absolutno. To je en izmed najbolj univerzalnih jezikov umetnosti. Prvi glas pa seveda. Mogoče mi je tudi ravno zaradi tega to bolj tako všeč, ker se seveda literatura je nekaj posebnega. Pač jaz sem tudi za to dvoje se odločil, to dvoje mi je držal otroštvo najbliže. In ja, mislim rekel, to je
v bistvu z nekom, ki ga ne poznaš, pa poslušaš njegovo glasbo, ki veš njegove slike, pa je lahko iz druge konca sveta, iz Južne Afrike, se lahko počutiš bliže, ne, kakor je tvoj sosed v bloku, na primer, koliko kilometre daleč. Ta sorodnost, ne, a sorodnost po tem, kako izražaš videnje sveta, ne, ali glasbe v slikarstvu ali druge umetnosti. Če se vrneš nazaj, kdaj si vedel, oziroma vedel, da si želiš početi to, kar zdaj počneš, verjetno je to vse spontano, mislim, nisi spontano. To je od nekde. To je postavno, mogoče, ne vem, pač doma je pa glasba, vedno, pač sploh hoče, je bil za jazz. Jaz sem prej slišal za Jožeta Pliško, ko za Dirka Mraza, na primer. Jaz sem mislil, da on komand gre, Boj že prišel, je med nas stari dobri, da je tako nas mislil, da gre tako Jože Pljuše, ki je med nas stari dobri, da je tako nas počel poštekati, da gre. Tako da, pač, ja, glasba, da je tako res, da je čisto došta, ne. Ampak nisem imel nikdar ambicije, da bi šel, pač nekaj časa sem tudi hvala glasbeno šel, na Bog, da bi se posvetil, pač resni glasbi, ne, da bi to študiral, sem bil vedno bolj za alternativo, vedno se hvala se tudi malo drugačno pristopati, pač te ovinke sem iskal težke poti, ker mi je bilo, vse ostalo mi je bolj preveč informirano, ne, preveč. Ne, in tudi kot otrok sem vedno tako malo, kako bi rekel, sem se neprimerno vredil, ne, to pomeni, da sem v zvezkih namestih, da bi imel da bi sledil program, sem imel risbe not, pa karikature profesorja, to sem dobil primer, ko ni za neprimerno vedenje, zato tega potem je profesor, da se čez par več sreče in reče, pa sem v enem tepu časopisih, pa te vidim na poročilih, pa tako, pa v šoli nisi kazal nobenega talenta za risanje, pa mi da tako pomin za to, mislim, vse je zabavno, v bistvu, zelo zabavno, ampak v bistvu, ta energija, kreativna energija se dosti kaže v tem neprimerno vedenje, v otroštvu. In potem skozi umetnost iščiš novinke, ampak v bistvu gre skozi te stvari gre za to, da iščeš svoj izraz. To je v bistvu najtežje. To je v bistvu, ko enkrat najdeš, ko veš, kaj delaš, zakaj delaš, se stvari precej lažje, jaz sem pravil, ne vem, mogoče, ne vem, če štejem od diplome, od magisterija sem pravil, dobro, rečemo, celi 4 leta, da sem najdel svoj izraz, ne, sem pa začel delati to, kot boste tudi danes videli na razstavi. Pred tem sem pa eksperimentiral, iskal različne stvari, iskal vplive, te inspirira ta umetnik, poln umetnik, poln glasbenik, pa tret glasbenik, pa poskušaš biti on, pa poskušaš iti po njegovi poti, pa se trudeš na vsak način in ne gre, tako ne, tako v bistvu, na noben način ne gre, da ti hočeš iti po poti drugega, ne gre nekako. In zaradi tega moraš pač, ko ste prej vprašali o vplivih, o idolih, v bistvu, edino, kar ti daje, lahko ti daje inspiracijo, da vidiš, da lahko ustvariš nek poseben svet, nek svet, ki je v bistvu zelo velik. En umetnik ti lahko da večji svet, kot si ga lahko predstavlja. Se ne moraš predstavljati nekdo, ki nima veze z umetnostjo, ki ga umetnost ne zanima. Ti spremeni življenje, ti spremeni pogled na svet. Pa je lahko to, nevarno, punk glasbenik ali pa sploh ni pomembno, da gre za zelo visoko, vladno, etablerano umetnost, ne. Gre samo za to, kaj ti vidiš znotraj tega, pa kako te inspirira. In iz tega ti črpaš energijo, da pa lahko ustvarjaš svoje stvari in ta energija je pa najvažnejša, ne. Ne ta, ko reče na vdih, temu se reče inspiracija, na vdih, ne vem, to so neke besede, ki jih ne razumem, ampak
predvsem pomembno to, da pač ti začutiš energijo, pri in greš ustvarjati, ne, pač to je povezano z neko vizijo, ne, ki je, v bistvu, ki steče ali ne. Steče ali ne, ja, to je ta, če, smo, če si v mednem stanju, si na nekaj nuli, ne, pač zem, ne, potem si lahko, ne, slabe volje, negativno tam smo, približno se zdržujemo pod zenom, pa nekje, tam nekje med zenom, če gledaš risom, ko si v zenu, če gledaš poročilo, daš malo nižji, ne, če se pa v zmetnosti okvarjaš, daš pa potem malo višji, od te nične točke, ne, in na to, točko te pač lahko spravi vsak umetnik, s katerim začutiš, ne, s katerim si na isti frekvenci, ne. Še enkrat podajam, ni pomembno zdaj, koliko je kvaliteten, ampak koliko se ti, ne, koliko se greš v harmonijo z njim in potem, kako začutiš na njim. Vena, zdaj, ko je goreš pripovedal sem o izrazu, ne, najti svoj izraz, sem razmišljala, recimo, Murphy je v začetku svoj izraz, ne, na nek način in zato ste tudi verjetno uspešni, pa zato ste živi, oziroma verjetno ste živi, ker, ne vem, to, da najdeš svoj izraz, je v bistvu ena milost, ena vrsta milost. In me zanima, kako oziroma kdaj si, ne vem, se ti že zdi, da že imaš svoj izraz, ne, boš še rekel, da rejamo vrat 3-4 leta v tiskih kontrol deliti in tako naprej, nekaj pa še kaj rekla, razstave, se ti zdi, da to že veš, da, ne, da ti že teče, da točno veš, oziroma, a so še sinusoide? Ne, ne, nimam še, nisem še odkril svojega izraza. Ja pa tako, da recimo pri Murphyjih je ta glasba je v bistvu nek skupen izraz, neka, neka v bistvu konsolidacija vseh nas, se pravi ta glasba, ki pride ven, ki jo ljudje sliša, je pač združen izraz vseh nas. In jaz sem zdaj glih za diplomo, to, kar sem danes zagovarjal, imel, sem v bistvu delal avtorsko plato, muziko in za njo oblikoval kao bitek. In sem tudi pri tem oblikovanju imel, moja praksa bila zelo slikarska, sem delal pod mentorstvom profesora Eriča, ki je v osnovi slikar. In, in sem tako v muziki kot v likovnem iskal nek izraz. To je bilo pravzaprav moja hipoteza, da bom jaz iskal nek izraz. In tudi na koncu v bistvu sem pač, ok, prišel do nekega zelo ekspresionističnega izraza, ampak dvomim, da, bo, da bom to zdaj celo življenje fural. Ja, mislim, da je še neka dolga pot. No, pa se eno sploh zelo lepo združuješ, ne samo glasbo ustvarjanje, ampak tudi likovno oziroma oblikovanje za glasbo, ne? Murphyjem pravzaprav prekrati oblikuješ oziroma, ne? In prej si rekel, nekaj muzika je nekaj skupno delo. Ko si pa, ne vem, pred računalnikom, pred platnom si pa sam. Ja. Podobno je tudi pri literaturi. Kaj je tukaj? Ima to kakšno prednost, da si sam? Ali je to še teže včasih? Ima prednost in ima slabost, ja. Kot si rekla. Pač, itak da je lažje, če si ti sam, se pravi, delaš, koliko ti hočeš, noben ti ne reče, to ni dobro. To je. Po drugi strani pa pač si sam in ne veš, in včasih greš, ki je Uroš prej govoril o nekem zenu, o nekih stanjih, energiji. Če si v nekem slabem stanju, pač boš mogoče nekaj ustvarjal, boš šel napačno smer. In če imaš nekoga še zraven, ti bo lahko on povedal, ej, ustavi se, ne, to ni prava smer. Tako da ja, ima svoje prednosti in slabosti, vse kako. Včasih je kul sam delati, včasih je pa dobro koga obrašati za mene ali pa so v ekipi, nekaj počeli. Kdo pa je tvoj prvi kritik, poleg tebe samega? Komu daš recimo se pokrijati, mogoče bento, komu lahko mislim, nevredno za različne stvari različnim ljudem, ampak obstajate še človek, nekdo, ki je, recimo, ki je nek tvoj filter? Ja, friendly, ne. Friendly pa band, ki so tudi friendly. Ja. To je hvala. Ok, Uroš, kaj je prvi kritik? Moj prvi kritik. Moj prvi kritik je vesna, tam vas sedi v drugi vrsti. Stroga, stroga. Jaz gledam tako, jih najboljši kritik, da se pol pomerim, ko stojim, ki imam pa svet, da ne bo več kritik. Kako veš, Uroš, daj, ne, to pogosto pisatelje sprašujem, ali recimo avtore besedil, kako veš, daj postavljati piko, kako veš, da vam daš, ne vem,
da je to ta zadnja kolaž, da bo zdaj. Mislim, da je to to, da se, da so se zabrisali te moje, ne, kar delaš digitalni kolaž, da ko rečeš, to je to odvod. A mislim, da če bom delal sliko? Sliko, ko delaš sliko. Ko me ne dočeš več na lopne slike. Ti štartaš, začneš delati, to je nekaj stopne, ko nekako zapolneš platno, se pravi, da biš to kompozicijo, potem to greš delati plasti, žačenje, ljubine, modelacijo, tako naprej. Dokler nisi zadovoljen, dokler najdeš harmonijo, nekaj pač dobiš izleti nek občutek, matematično veš, ali je slika v kompoziciji ali kaj štri, ne pa. Doskrat, to sem se mogoče na faksu naučil, ti kakšen del na štima na levi zgornji strani, se mater s tem delom, v bistvu ni problem na te delu, ti v bistvu sem eno piko daš od spodi in bom del začel delati. Ne. Sprav, to so ene take stvari, ko se jih potem nekako navadiš, da točno veš, kaj moraš narediti, da spraviš sliko v harmonijo. Včasih rabi samo dejansko en flek nekje. Ne. To so zelo smešne stvari, ne, ampak je to res. Ne. To obstaja neko na teorijo, ker je v bistvu zelo dolgočasno predmet, ki je zelo dodatno so radili na faksu. Ampak dejansko stvari na ta način deluje. Sploh če delaš kot plač, klasično volno sliko, ali greš pa delati kontra, pa delaš samo disharmonijo. Ne. Pa to šteje, pa ali pa iščeš druge stvari. Ne. Pa si pa zadovoljno sliko še takrat, ko začne kričati. Ne. Ko začne dovolj kričati, rečeš, ok, zdaj mi je pa dobro, ne. Dokaj mi je dosti glasno, mi ni všeč. Zmeraj iščeš nek cilj, ne. Če iščeš harmonijo, delaš dopred te stvari nekaj motet, kjer so disharmonične, če hočeš po disharmonijo, delaš pa tog časa, dokaj ni slika totalno disharmonična, ampak pod kontrolo se držiš. In ti se odločiš na začetku konceptu, ja. Ni da te pelje slika, ti pelješ slika. Ne, jaz sem to, da me slika pelje, sem na faksu trpel 5 let, sem rekel dosti, mislim, ne, zakaj to bom slika mantra, ne, del, del, pomislim na mantra, ne. Se pravi, ko sem rekel, da se najdeš, se pravi, da se najdeš v bistvu zelo, mislim, misli se nastavno. Takrat se najdeš, ko v bistvu najdeš način dela, ko najdeš postopke, ne, sredstvo, s katerim prideš do cilja, ne, ko ima vsak slikar čisto različno, ne. To je štetno pristopo. Ko najdeš nek svoj pristop, aha, štartal bom tako naprimer, da bom najprej najdel neko, ne vem, saj jaz sem tako pač začel, ne, sem dobil, pač sem imel premekaj na tele, sem pol, sem se sedel v kolaže, tako je, izrezke, ne, najprej. Sej, kako bi zdaj to naslikal, kakšen kolaž, ne, tako všeč, ne, zdaj, včasih so delal, tako da so pač v srednjo veko mrežo naredili in so potem izbo prisali na večji format, nekaj pač ne može drugač prenesti na veko format. In gre nekako tudi Da Vinci pač delal mrežo v naši fazi, če bi treba. Ampak ne, potem sem gledal dokumentar Hockneyja, ko je v bistvu govoril o tem, kako so v srednjem veku izumrli kamere obskuro, ne, to bodo nepoznato je črna skrinja, v katero ima lečo ali pa lukonco. In potem se svetloba iz zunanjosti precela noter v to komoro, sicer na glavo obrjena, ampak dobiš ti v bistvu kot projekcijo slika, ne, in so potem te renesančne umetniki delali portret zelo natančno, vse te pozlate in okraske in so imeli figuro nastavili, ne, potem bo še živ model, so sedel in so šel brez previsa, ne, in potem ta umetnika je bilo tako, ko je hotel, da umetnika tako čez kronološko, na steno, začetka srednjega veka, potem proti renesanci pa kar preskok, pak, iz tiste skoraj malo pokvečene dvodimenzionalne podobe, potem pride skoraj polterorizem, kako je prišel tako preskok, ne, to je bila tehnologija, ne, dejansko. In to so zelo skrivali, ker to je bilo, te reče so bile zelo drage, ne, in v bistvu zelo uspešni umetniki so si tako prošli te reče, s katerimi so bili potem še uspešnejši, ne. In so potem v zgodovini zmaga, ne, v bistvu prvim, pač nisem imel tehnološkega osnova. Me to je zelo dobro, zanimiv dokumentar, sem vidil, kako pogledam, da je ta Hockneyja. Ne, in potem, ne, so bilo, no, to je pa dobro način, ne, so potem še kar mislim, da niti računalnika, ne, čeprav se ga neče vsi, ampak jaz sem izmezil, da se pa to vse analogno. Sem si potem episkop, nabavil sem potem
Lizbice, sem v koraži, tukaj, koli sem manjšega naredil, sem dal na episkop. Episkop je pa v bistvu, ali grafoskop, samo da daš ti v bistvu papir ali pa knjigo nekaj spod in to potem projecira na steno. Ampak pač, najprej tem se je zdelo vse to pač, ekspresionistično, ampak potem na fakt sem nekaj sem bil papirje, prav nekaj, da sem stavno samo vodelal na steno za 2 metra po pol stopa. In zdaj je po sliko, ne vem, 2 metra, nekaj 2 metra, ne može drugačno pa pač na tak način. Ne? Pač, če hočeš nekaj narediti manjšega, naprimer ekspresivnega, narediš, potem pa prideš, poslikaš, potem se naprej začne. Ampak tudi, da imaš nekak, da veš, kje je levo, kje je desno, kje je glava, kje to stojijo naprej. Ampak potem, ne, potem sem pa seveda ta grafoskop, mislim pa, episkop mi je, to je kur, to je, ne vem, 1000 W, ne, to je žalica not kot polet, imaš takoj 40 stopinj do telja in ne, se je krati, ne boš to potem. Sem si sposobil nadalje, sem kupil pol projektor pa računalnik. No, pa sem pa takoj, ne, nisem nabil več kolaže delati tako na papirju, ampak sem potem delal lepo na računalniku, Photoshop, kolaže. Pač to je tako zelo, v bistvu, rekel, grafični pristop, dizajnerski, ampak jaz sem imel to izkušnjo slikarsko, ne, jaz sem zmeraj videl sliko, ne, sliko, potencijal slika, ne, to je nekaj, kar dobiš, ne, izkušnjo, ne, ti ne vidiš več podobo, ti vidiš potencijal, a tole bi da tako zelo dobro rekel slika. Slika ima neke svoje zakonitosti, če ti zdaj ne vem, zakaj v bistvu nekaj funkcionira kot slika, nekaj funkcionira pa samo kot podobo, pa tudi če je na platno, ne. In na ta način sem potem začel delati kolaže v računalniku. In potem je ta pot v bistvu naključena, naključe ti, ti dela potem sosledja, ne, neko pot, ena slika potrdi drugo. Ne, na primer, čist konkretno, ne, no, to nisi še na mene povedal, ampak mogoče bi jih danes zanimljivo. Kako sem prišel do rumenih slik? Kako sem prišel do rumenih slik 2009? Kontrol delit, ne, ko so potem bile tako zelo značilne, ko so bile tako prve na ta način delane kot računalniški ekran in slika, ne. Na ta način mi prej v Sloveniji noben delal, no, mislim, prav tako, vse se dela pač te računalniške podobe, ampak ne tako kot, kot da bi simulirali nek ekran, ne, ampak rumene kot žarče, ja, tako, ne. Ampak tako, po nekem naključju, jaz imel neko, neko predlogo, ki je v bistvu tunel, tunel z neonskimi lučmi. Ne? In sem potem zdaj mogel podslikati zadevo rumeno, da sem šel potem s to temino, ne? Da sem pustil te svetlove v teh luči. Ampak potem, ko sem že to preslikal rumeno, sem se premislil, nisem šel s to črno čez, da bi naredil ta tunel, ampak sem najdel neko drugo podlogo, ki je bila črno-bela, in sem potem to projeceril na to rumenino, ne, in sem potem preko tega naključja prišel do, a bom pa naredil še eno tako sliko, ki mi je zanimivo, in sem še imel tako slike, sem zdi malo bolj originalno, ne, in sem potem tako začel raziskovati nek drug način, kako lahko slika funkcionira, ne, da ni čist ali pop art, čist ali umetnik drog, neke druge zadeve, malo bolj s fluorescentnimi barvami, ampak tudi Denis, spet glitch art ali pa kunc, ne, z bleščicami pa to, da so francende, ampak da niso v smislu kiča, ampak da so bolj v smislu kričane luči, ne, neonske luči, ne, to so bolj isto. Ne, to je v celi osebini bo kasneje, ampak čisto kako prideš do neke poti, kako, kako pride umetnik do svoje, do svojega izraza, ni nekaj enigmatičnega ali pa tako zelo veliko, zdaj, da moraš iti na goro mediterati, pa biti v budistični samostan, pa iskati samega sebe, pa iskati razsvetljenje. Ampak preko dela ti v bistvu, preko dela si ustvariš nek svoj način, ne, kako v bistvu prije do slike. Tega se pol držiš in se učiš od prejšnje slike in to, kar se od prejšnje slike naredil, preneseš na, na novo in na novo in potem prije do tako ene evolucije, kako se v bistvu slika. V bistvu skozi delaš eno sliko in se razvija, preko mnogih podob se razvija in dobi nek svoj, če dalj bolj, nek svoj, nek značaj, kot se da, če se ti neki počutiš, da je tvoj, no, ne, če mogoče ni, mogoče se pa si se že navadil, da je to tvoja slika, ne, ampak
Pač ja, en način, ne, kako spiš. Čez, ko te poslušam, se mi na nek način utira, oziroma se mi pogosto utrne neka aluzija na literarno umetnost, ko si rekel, ne, v bistvu pišeš vse čas isto sliko. Pisatelj načelno piše vse čas isto knjigo na nek način. Ampak v konceptu, ne, me zanima, recimo, nekaj je slikarstvo, nekaj pa oblikovanje, Lenard. Verjetno, ko ti, ne vem, dobiš nek assignment, kakorkoli, ne, pa ne vem, neka ideja, aha, radimo za to, ne vem, plakat, za to naslov, ne vem, album, whatever. Ti imaš v bistvu že podano idejo, ne? To se pravi, ti cilj že poznaš, ne? Pri Uroš je bilo drugače, Uroš je pač njegov cilj bil izraz. A je to kletka ali je to lažje? Spet smo pri tem, ne? Ker in je to razlog, da gre za slikarstvo? Ja, točno to je razlog, ja. Mislim, gre se za to, da jaz nisem tak človek, da bi to delal, ampak za nekatere pa ljudi je oblikovanje jim leži, ampak moraš biti pač zelo strukturiran, organiziran, discipliniran in tako naprej, da delaš po naročilu nekoga in da mu zoblikuješ neke informacije v čim bolj verljivo, čitljivo. In po njegovih pričakovanjih. Veliko se pol pa tudi zgodi. Pri temu je najhujša stvar to, da ti delaš potem nekaj iz sebe ali pa nekaj, kar mogoče bi povstrezalo nekim standardom svetovnega trenda ali pa oziroma sodobnega oblikovanja, pa ti potem naročnik reče, ne, jaz bi pa rad, da tako izgleda drugač, ne. Zapravo, on si že zamislil, kaj bi rad in ti mu pa zdaj to izvedi, ne. Ja, ti pa s to poglavo in povede, ja. Ja. To je, ja, razlika. Ampak, ne, Uroš je rekel, bom jaz vodil, oziroma jaz bom prijal sliko, ne, ne bo na mene. Kako je pa pri oblikovanju? Te pa pele ideje v resnici, ne. Kaj je bilo tvoje? Ja, različno, vse pristopi so itak različni, ne. Tudi pri slikarstvu in pri oblikovanju in pri glasbi, konc konca, ne. Sej, recimo, ti si tudi lahko glasbenik, pa ne vem, delaš komade po naročilu za ne vem kaj, za džingel ali pa za kaj tazga. Ja, kako? Ja. Tako da ja, no, jaz sem se odločil za to, zaradi tega, ker mi je dosti bliže, zaradi tega je tudi podobno glasbi, ne. Kar so ti isto začneš iz nič, nimaš nič in potem nekaj ideje, potem to nadgrajuješ in oblikuješ in imaš tudi, ko recimo igraš v bandu, ali tudi če sam delaš, imaš potem neko to metodo, pravzaprav razvijaš, pre katere prihajaš do končnega rezultata. Kako pa ti veš, kaj piko postati, oziroma več dovolje, poleg tega, da moraš oddati, recimo? Ja, enako, no, pač, ko kompozicija stoji, ne. Ko te nič ne zmod več, ali pa pri komadu, ali pa pri čem nekoli. Ko te nič ne zmod, ali pa, mislim, vse ure še že povedal, to še kako ne bi ste ponavljali. Najboljše, da imaš rok. Ja, to je bilo fajn, ali pač ne. Ker je pa težko postati pika, no. Spod recimo pa sploh tudi pri glasbi, ne. Tole se mi zdi, da se najbolj pozna. Kad delaš recimo album, ali pa tudi komad, in kar delaš in zaradi tega je fajn imati včasih producenta, kad delaš te stvari, zaradi tega, da ti on pove, objektivno včasih. Zdaj pa konc, ne, zdaj pa dost, ker če sam delaš, tako pa res, ne vem, ako 10 let en komad delaš, pa ga že narediš, pa ga pol čist spremeniš, pa ga spet spremeniš, ne, in tako naprej, da se ti na koncu meša, ne. No, to bo istočnica za Andrejo. Med drugim, ne vem, po mojem mnenju, oziroma moj občutek umetnosti, sploh po sodobni umetnosti ali umetnosti tega časa, ustvarjanja v tem času je, da ni samo, da iščemo več, ni samo več, da iščemo občutke lepega, ampak da sploh iščemo še občutke. Ker ne, problem je pač, da vsa ta zasičenost s podobami, v bistvu se mi zdi, da včasih biti več, ne samo, da nimamo svojega izraza, niti nimamo svojega okusa ali pa, ne vem, svojega statementa, kaj res moje, kaj mi res všeč. Seveda pa straši, ki si se oža to, ne, kaj ti je zares všeč, ampak to je povezan tudi z emšo. Ampak, kaj hočem reči, umetnost naj bi zbojala občutke in verjetno se strinjate, da je na takih najbolj razširjenih občutkov leta 2020 zagotovo strah. In to je zdaj istočnica za Andrejevo skladbo, z naslovom Strah,
Potem pa gremo strašiti strah z umetnosti. Prej sem rekla, da iščejo, da pravzaprav umetnost sploh zbujati mora občutke, oziroma mora biti držaj že kar veliki, da se sploh kaj zgodi v človeku, po drugi strani je pa leto 2020 kaže ravno nasprotno. Korona, pustimo teorije zarote, karkoli že je, dejstvo je, da je zbudila strah in to tak kolektivni. Svet se je ustavil. Pustimo spet stati, kaj pomeni to za svet, da ima to dobre strani, da se je narava spočila in tako naprej, mislim, da tudi mi. Ampak, vajno mnenje, likovna umetnost oziroma umetnost nasploh v času korone, oziroma v času, kot je zdaj, ne? Mislim, da je vse leto si ravno 100 let tudi španske video, kar vem, ne? To zbra ne samo na bomeniške pomladi, pomoči pa ni slučaj, da smo v korona času, no, ja, mogoče ne imati najprej tvoj pogled, ne, da bi bom rekla mlajše generacije od mlade generacije najne. Ne vem, kako ti gledaš, ali bi morala zdaj umetnost še bolj kričati v resnici? Ali bi morala, oziroma morala, ali prav, da je umetnost to dela na subtilen ali senzibilen način, ker kričam je, kako je tako dovolj iz medijev, iz, ne, ker strah je občutek kričanja, ne, občutek miru, občutek valovanja, pač, kaj misliš, kaj je naloga umetnosti v tem času? Tudi v svojega vidika, kaj misliš, da lahko narediš kot umetnik v tem času? Ne vem točno, kaj lahko, mislim, kaj bi moral, ampak lahko pa ful različni stvari, ampak zdaj sem se spomnil pri tem vprašanju, ker sem bil za ta namen zdaj, ki je ta obeležitev stoletnice Novomeške pomladi, prav Novo mesto od Jarca, in tam je ta glavni lik, ne, Daniel Bohorič, ki
ki je dijak in fuluno. In takrat je bil prva svetovna vojna. Ne? In on, on ugotovi, da on je pesnik, ne? On začne v gimnaziji pisati pesmi. In te pesmi so zelo iz njega, vrlo so take romantične in impresionistične. In potem ima tam, in potem tam spozna enega kolega, isto iz gimnazije, malo starejšega, ki je ono, se pravi, za Jugoslavijo to je aktivist in je ono, kaj je stalo, zakaj ti pišeš pesmi iz sebe, neke ljubezenske, neke pederije, če ga moraš klicati zdaj vstaj, neke združitvi slovano in tako, in tako naprej. Tako da mislim, da je danes enako, ne, ti lahko kot umetnik, pač si aktivist, delaš neko umetnost, ki sporoča, ki kriči, ki je zelo informativna, ne vem, gor dol, ne verjet vladi, whatever, ne. Lahko pa pač delaš nekaj, kar je čisto iz tebe, pa, pa se s tem, kot je Uroš prej rekel, nekdo poveže, ne? Ne, nekomu je tu nek nov svet predstaviti. Mislim, da je čisto stvar posameznika. Hvala ti, da si tako lepo povezal z Mirano Mjarcem in njegovim novim mestom. Uroš, isto vprašanje. Ja, se naj bolj bolj strinjam. Če gledamo v zgodovini, res so da te krize gospodarske pa vojne, pa to, so vedno bili umetniki, ki so bili romantiki, pa umetniki, ki so bili revolucionari. Ne? In vsak je dal ta ik pa jan družbi, ne? Ker je potrebovala, družba rabila akcije, pa rabila pa tudi mer, pa rabila tudi upanje. Ne? Se rečemo, te glasba je ekspresivna, je bila na drugi strani, se imel romantično glasbo, ne se ne vem, da što je racionalno glasbo, ki ti je dala nek power, ne, za grom, pa boj, pa tako. Pač vsaka, vsak umetnik pač da, kar lahko ponudi tisti. Jaz pač nisem, ne vem, jaz težko vidim, na mene vidim, kot zdaj ponavljati, kot da delam neko družbeno kritiko. Skoraj aktivistično. Skoraj aktivistično, pa jaz sem zelo pacifist, sem šel, pa se zelo sem, mislim, neaktivno. Jaz mislim, da bi bolj bil zdaj, ker bi agiteril, pa tako. Mislim, vse se, seveda se tako usedemo, daj pa povemo vse besede na P in na vse možne črke. Seveda smo vsi jezni, ampak jaz vidim pač v teh slikah še pač nek drug moment. Ja, jaz mislim, kot neka vrsta katarza, ne, jaz pač štartam iz ene stiske. Ne, slike so, imajo vse to, to stisko in ne, pač neko silo, agresila navznoter, agra navzven. Ne, to je zdaj visno od slike. Ene imajo to silo, pač to tež nekako trebuho, ne, pač to zaprto, ne, zaprto stisko. Ene pa eksplodira, ne, pa ta, ne, to zdaj posebno stiska ali družbena stiska, se drugače to izraža, pa kako se ti počutiš, ne, se počutiš nemočno, ne, se počutiš, da boš začel razbirati, ne. To je odvisno od tistega momenta, kje se ti takrat, ko se ti počutiš v določeni starosti, ne. Nekako sem videl, da se z leti nekako bolj umerjam, ne, v tem smislu, mislim, vse slike ostajajo sporočilne, ampak niso, mogoče, ne, mislim, bolj implozija, ni tako eksplozija, ne. Ampak ja, poskušam biti oboje, ne, se mislim, to je mogoče ne mogoče, ne, ampak mogoče pa mogoče, ne, da si in hkrati revolucionalni, hkrati poet, ne. Mislim, da poskušam oboje. Se, če predolgo ubiješ, to nihče več ne sliši, ne samo še ubitje. Uroš, prej sem se na hitro pogovarjala o razstavku v Jagdju oziroma razstavku v tujini, pa če se malo zadrživa na tem, na tej drznosti, ne, ki je recimo danes proti strahu in zelo, zelo značilna za novomeško pomlad, tudi 100 let nazaj, ta drznost se povezuje seveda pri njih tudi z mladosti, ko so bili konec koncev še najstniki, ampak večina od njih. No, ampak prej sem menil te open calls, ne, da se pravi na tečaji, ki obstajajo na svetu in one in a million, si rekel, ne, da si pravzaprav prav izbran. Tebe to uspelo v New York State, ne, to se pravi v državi New York. In zdaj me zanima, pri tebi specifika, ne, ko stojil pred tvojo sliko, tvoja slika je velika, tvoja slika je ogromna, te zaobjave na nek način. Kako zdaj ti prepričati, in jaz mislim, da je to problem likovne umetnosti, kako prepričati z neko majhno fotko, ki ti pošliš na tečaj, ne, pri tvoji tehniki?
Kaj misliš, da je pripričalo? Ne, se, seveda, verjetno so neki opisi zahtevajo določene stvari od tebe, ampak vendarle, ne, jaz sem pripričana, da mogoče nekaj za kritika ali pa izbiralca bi presunila ta občutek, ko stojiš. Ne, se, če Mona Liso gledamo, če zdaj ne omenjam, ne, vse, kaj pa je, ok, kamor ko greš, te gleda, ampak to je to, ko si pa pred noto malo drugačen občutek. To, ne, kako, da se zdi tak paradoks? Ne vem, težko vprašanje. Jaz mislim, da je spet ta nek osebni okus. Ne? Ko sem prej govoril, da sem nekdo poisto let, ne? Mislim, nobena umetnost ni vsem všeč. Ne? To je kvaliteta, pa bo en strokovnjak galerist zavrnil, ki bo pa sprejel in pač mogoče, mislim, če na srečo od tisoč poslanih, bo mogoče en izmed teh tisočih se bo poistovetil s tem, ker se naredil, mu bo všeč, seveda je ta osebni faktor, estetika tudi prisoten, poleg tega seveda, da se mora osebina ujemati s konceptom razstave, ne. Ampak to je skoraj loto, no, dejansko. Lenart, parkrat si že bend omenil, ne, Murphy. Je ta power, oziroma ta moč na odru, je to ena vrste potisk, da bom rekla drive, recimo tudi v tvojem literarnem ustvarjanju, ne, ena ta, ste samo svoji, ste drzni, greste, delate svoje skladbe, svoje komade, svoje besedila, ste sporočilni in deluje, ne, očitno. In me zanima, ne vem, ti je to nek push, ti je to nek tak potisk, da lahko si rečeš, ma ja, ne, neki imam, ne samo imamo. Ja, vsekakor je že prva stvar že itak neka potrditev, ko pridejo ljudje na tvoj koncert in pač veš, da jim je to všeč, kar ti delaš in tam plešejo, verjame, mislim, zdaj nekaj so stoli in tako naprej. Ampak ja, in je tudi za likovno ustvarjanje push ta potrditev v glavi, mislim, ne vem, kako bi se izradil, mogoče, če dobiš na enem polju neko potrditev, si potem lahko na drugem malo bolj sproščen. Ali pa kaj zada, no ne vem. Sem itak se, meni je tudi skoraj ista stvar že ratuje, pač. Ustvariš nekaj iz sebe in teci, pač, ali pa zdaj to glasbo, ali bo slika, ali bo kip, ali bo karkoli. Si imel ti daj vprašanje, ali še rekel ti to v začetku, na nekaj če imel, da bi to? Jaz sem isto v srednji bil tako, no tak, najprej težavno, no, se šprico in tako naprej. Ti pa mami SMS-e pošiljali, da bi to vzeto. Ja, no, in pač smo band že v srednji in tako naprej, neke druge bende. Ampak pol je tudi enako, ja, pač nisem se hotel usmeriti v glasbo, ker pač je edina opcija, da bi še neko to klasično ali pa jazz študirati tudi. Če bilo saksofon si igral, ne? Ja, niže glasbe nam narejeno, ampak potem nekako sem se bolj nekaj odločil, da bom šel na akademijo. No, zdaj glih na razgovor za slikarstvo, se bom površal, zakaj pa nisem šel že na dodiplomca. Ja, sem rekel, ja, ker sem mislil, da na grafičnem oblikovanju bo več bolj možnosti za zaposlitev. Otvarja. Vse najbrž ja, še vedno. Še ja, rekel. Zdaj mi to, mislim. Niti. No, evo pa se, zdaj se bolj vrnemo na začetek, ko sem rekel, če dobiš potrditev na eni strani, si bolj safe na drugi. In to je to, ne, zdaj nam z Murphy ratuje. Lahko računam, da pa pač, da lahko dobim tudi neke finance iz tega in s tem lahko se jaz vržim v slikarstvo, ki v bistvu velja za neki, mislim, velja, ni greh nezga blaznega denarja, no, mislim, čeprav ne vem še. Lahko vrti, ja, ne? Mimo grede, Murphy Gregor je na prejšnji podmladi povedal, da ste korono izkoristili, korono čas karantene izkoristili za studijsko delo, ki je bilo še podaljšano na nek način. Kje ste zdaj, kaj se pripravlja? Ja, pa zdaj bi spet mogli iti v studijo v Italijo, nekim hudinom, pa smo spet skansali zaradi tega rdečih seznamov in tako naprej. Tako da bomo zdaj snemali naprej, ne vem, nekje v Sloveniji. Imamo še par komadov za posnet, pol pa še na snemavanja s producentom in
Tako da korona mine, pa bom miru začne. Ja, v bistvu se nam res ne modi, no. Ker ti ko daš ven album, pač moraš tu potem predstaviti, moraš koncertirati. Zdaj koncertirati na takih koncertih, mislim, je, nam ni interesno. Tako da zdaj planiramo v bistvu bolj neke akustične koncerte, ker je že nam iz naše perspektive bolj spremljivo gledati ljudi, ki se bijo kot akustične gramo, pa ko pač igramo elektriko, ki je res neka energija, ki pač ni primerna za sedaj. Ne. Tako da bomo zdaj vredno nekaj akustične koncerte delali. Ok. Move Knowledgement, še vedno živi, ne? Ja, mislim, mi smo obratno razpada, ne? Čeprav bomo počeli že ne, 4 leta, 5 let od prvega koncerta. Ti si moj računalnik, kuk je, kdaj sem na zadnji koncert? 4 leti, no, škita koncert. Pa nismo niti vedeli zadnje, pa ki je bil ful dobro, na to, kad celo stage dajem to je, da se vedno želo. Ustavljeno. Ampak, ja. Se ni pri zadnji očitno? Ja, ne, zadnji za toliko tam je bil, ja. To moram povedati, toliko pa ni bil več v mesec. Mislim, dansko band je spadal, to, ko se je zgubil, pa smo pa rekli, da imamo sen nekaj gremo džema, ker bilo koli sam, gremo špirati, se ni važno, smo odnožni, da nismo. In potem tako počas plata ratuje, ne, mislim, se še delamo, kar bo tako. Enkrat na te se dobiva s klaviteristom, pa on ima studio doma, pa pač delava usko, popol, pošljava sleko, pa Davidu Bobnerju. Posnetka bo pa nešto delata svoje inštrumente, pa pa ves to studio počnala da posnate. Mislim, tako bolj, ne, bi rekel, ni več to romantično, rekovajte, Tim Jadersko, Špila, ne, da to nišči, pa ker smo dali čez in je bilo super. Ampak zdaj nekako ne gre več, ne, pač po določenem času ne može več podelati, ampak delamo na nek svoj način, ampak važno, da se pač nekaj, da se snema, no, pa zdaj bo nek tako prav čas, koncerti, ki ne pride upoštevne, ko je želena rekel in sprekli bomo počas, da je snemala, pa vidimo, kaj bo zdaj s to korono, pa to. Tudi to bo vidimo. Ja, sveda, ne, čez drugo leto, čez 5 let, če bo mogo 5 plošč narediti. Ko slikaš, oziroma ko ustvariš likovno, je muzika zdrava, je muzika del procesa? Ja, vedno. Jaz to, ne, če sem, mogoče se kdaj, ja, redko kdaj se zgodi, da pač tukno odpada po slikanje, da, da zmanjka, ne vem, pač, da zmanjka playliste in tišina, pa, kaj je narobo, nekaj manjka, ne. Tako da ja, vedno. Ti isto gledati? Ja, isto. Omrljiv je poslušaš, ne? Ne, sedi. Ja, sem pa to isto reči, ja, da polka pozaraš, ali pa recimo, zemljaš na teh platformah, recimo Spotify, Apple Music, imaš tudi, da ti on sam predlaga neke komade, ne, na podlagi tvojega okusa, in ti sam ti najdobre to playlista. In v bistvu se zavedam, da poslušam glasbo, da to playlista poslušam, ker recimo, kaj ustvarjam, še do takrat, ko mi da kakšen ful slab doma. Tako, what the fuck is this? Ja, kulisa. Ja, kaj Murphy, si pa ne zavrtiš nikoli? Ah, kaj, ne, če poslušam te komade, 100,000 krat prej, da moram pride. Ja. Ne morem, sad. A sploh pa imaš distanco, ne imaš lahko zdaj distanco, ne vem, do prejšnjega albuma, recimo, koji ga nekaj časa menila? Mislim, ja, distanco že, ampak ne moreš pa slišati, koliko sliš nekdo, kaj ni bil zraven pri temu, kaj to dela. Se vam zdi, zadnje vprašanje preden nam bo, nas bo Andrej pospremil v Italiji večer slovensko pesmijo. Se vam zdi, da ko je recimo slika narejena, ne? Zdaj imaš v simulatru postavljeno razstavo. Je to zdaj še tvoje? Ali to zdaj živi svoje življenje? Se ti, ne vem, zdaj bom spet aluzijo na literarne like, obravno se pogovarjam z avtori, pisatelji, ki pravijo, da morajo v enem trenutku spustiti, sicer lik jih lahko zasleduje, spok če je začel lik pisati sam sebe, kar se pogosto dogaja. Skratka, na nek način, ali pa recimo, ne vem, z igravci, ki dela pravijo, da mora določeno vlogo dobesedno prekin z njimo, kar drugače lahko jim sledim, kakorkoli. Vse večji profesionalec, ko si lažje to narediš verjetno. Ne vem, ko je zdaj to še tvoje ali zdaj to živi že drugo življenje, pa si ti drugi?
Ne, v bistvu je čudarje bolj moje, ne, v bistvu je tako obratno, ne, slikako je, da vidiš na frišno, nisi še navezan na njo in takrat je v bistvu najlažje, da smo nekako tudi prodati, ne. V manjši fazi je najbolj viden, da gre takoj, ali pa da gre kakšen nekaj, okay, na malo preveč. To se mi je dosti zanimljivo. To je nekaj zanimljivo, zakaj... Kako končaš sliko, kaj ne maraš? Pač, ne vem, sej mogoče... To se mi... Ne, sej ne bi maram, ampak pač nisem, ne more biti vse vrhunska. Sej jo pripeljam na te stopne, da štima, da je v redu. Ampak so druge boljše, ne, popor. Pa da biš pa zlej, mislim, včasih da biš pa še kompleks, zdaj tično slikati, pač tako ni najbolj neki, ampak bolj te stari, zdaj to veš še ne, ker sem se nekako zvrzel, ampak v unom dobi, ko sem nisko nekako, so bile kakšne slike, koliko mi niso danes tudi pomembne, pa jih tudi ne nastavim več, tak potem prodamo, sem tako vesel, jaz slike sem se zlobil, pa še denar sem dobro dovesel. Ampak kakšno res vrhunsko sliko, pa folk, kako ne vem, ene pa tako slike, ko se čudim, zakaj mi to ni všeč, ko da mislim... Zato moram pri tebi stati, ne? Tako? Zato ker moram pri tebi stati. Očitno, ja. Ampak to sem hotel reči, da, pa ko si navajen te slike, potem seveda jih skozi po računalniku ovarjaš, ko jih možeš imeti za razpise, pa za te open call-e, pa to. Rate del tebe, rate ikone, ne, tvoje te zmike ikone in dle časa, ki jih imaš pri sebi, bolj se navedel malo, na žalost. Pri muziki vendar malo nagač, ne? Sem mislil, ker če ne drugega jih ribleš, ne, skladbe, muziko, pravzaprav vsakič, ko greš vendar, se ponovno z njimi družiš. Ne vem, kako je tebi, Lena, tako je komad narejen, sploh če si tudi avtorsko zraven, kar pogosto si? Fajn je, kaj gre ven, pa ga rilisaš, pa se sam zame rilisaš iz tega, da ga ne rabiš več se z njim ukvarjati, ne? Je pa velika razlika med sliko pa komadom, ne, da slika je ena, slika je pač original. Komad pa pač ti daš ven in zdaj ga pač poslušite. Ta je tudi razlika. Ne, pozdravljam sem Karlo Mišan. Vse si odgovoril. Ampak zdaj je pa, Lena, če se srečamo čez 5 let, na 105 letnico Novomeške pomladi, kje si? Kje bi rad bil? To je to so ful tečna vprašanja, ampak so pomembne. Tako? Vesel. Pozitiven. Srečen. Zadovoljen. Jaz si zdaj... Ti si prednosti, ko si že slišal vprašanje. Kaj nam to rečem? Kakoli bom rekel, bom beden izpada. Kakoli bom drugega kot to. Bom ful materialist. Kaj si želim zdaj med svoje telje? Pa boljše hišo, pa boljše avto, pa da se slike začne malo boljše prodajati, pa da izdamo do takrat dve ful hude plate, pa imamo koncerte ful hude, pa ne vem. Zakaj bo bi ustali večno slovenski in ponižen? Ja, ful sem materialist, saj. Če boš to srečen, vesel, pa kaj še? To je ok. No, ki smo že pri slovenskem, Andrej. Slovenska pesem, s tem vas povabimo v večer, ob 20-ih, torej ob 8-ih, odprtje Urošove razstave v galeriji Simulaker, Uroš bo tudi igral, ne? Ja, bom na ukulele, ukulele je to zelo podcenjen, če to meni, da bom predstavil v novi luči. Ha, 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 ha. Kar prosim. Aha. Ok. Zaključiš današnji večer, lahko tudi besede. Milijona se umirajoči, hrana liči. Milijonki pijajo krivi liči. Sa milijonki gati vlene kroti liči. Vrga i kule liči. I kule liči.
točijo me. Rini je svoja lešče velika in spoli je. Odjel hlapcic meni jako nežno kaj vsi. Lajlo, da nas je malo, da bi tvoril. Vse pobalo. Če ljudi bi ne bilo pri nas, ljudi, ki bo vodejo na vzorni glas, to pravi naš nekaj, kot jo so vlas. Znova. In hvala vam tudi za to, da greste zdaj lepo samično ven, s telesno pravilno razdaljo, da zbližujete roke, lenete maske in s tem poskrbite, da so pogodki še naprej, ker zdaj spet so. Hvala lepo. Wow.
Hvala.